V splošni bolnišnici Brežice trenutno zdravijo 40 covidnih bolnikov, trenutno so v obravnavi samo akutni pacienti. Če je potreba, seveda lahko nudimo vsakemu pacientu, ki potrebuje intenzivno terapijo, tudi intenzivno terapijo, vendar poskušamo takšne paciente, potem ko jih pripravimo ustrezno, stabiliziramo, premestiti na zdravljenje v katero od drugih bolnišnic. Največ takšnih pacientov pošljemo na kliniko Golnik ali pa v splošno bolnišnico Novo mesto. V brežiški bolnišnici se sicer pojavljajo okužbe tudi med zaposlenimi. Dnevno jih je zaradi covida v bolniškem staležu od 5 do 15, kar predstavlja od 3 do 5 odstotkov vseh zaposlenih. To ni tolikšno število, da bi za nas predstavljalo kak večji problem pri organizaciji dela. Vendar seveda se zavedamo, da lahko pride hitro do spremembe in v primeru, da bi bilo teh odsotnosti zaradi okužb zaposlenih več, potem bi zelo težko izpeljali organizacijo dela, da bi delali pač v takšnem obsegu, kot to delamo sedaj.